S podjetniškim centrom iz Novega mesta in mestno občino Novo mesto smo pripravili serijo informativno-izobraževalnih oddaj iz podjetniške prakse. Dolenjsko in belokranjsko gospodarstvo v zadnjem času predstavlja eno najuspešnejših v Sloveniji. Prednjačijo seveda velika podjetja, z njimi v korak pa delujejo tudi mala podjetna enote malega gospodarstva. In če želimo ohraniti to uspešnost tudi v bodoče ter preprečiti razkorak med sedanjo in bodočo uspešnostjo, je bilo nujno uvesti ukrep v obliki izobraževalnih oddaj, ki so namenjene predvsem tistim, ki danes vstopajo v svet podjetništva, torej novim obrtnikom in podjetnikom. Ni enostavno biti podjetnik. O marsičem je potrebno razmisliti, kadar se nekdo za tak korak odloči. In sicer od čisto enostavnih stvari, kot je osnovno delovno ugodje, preko temeljnih odločitev, kot so kadri, poslovni partneri, prodajne akcije, pa vse do vizije podjetja v budočnosti. Toda nekateri to zmorejo. Prav v vsaki dejavnosti najdemo uspešne podjetnike, ki jih z vsem spoštovanjem lahko imenujemo menedžerje. Zanimalo nas je, kako so uspeli.